Trenutno pridobljena znanja uporabljam v nadaljnjem študiju, sad sem se vpisao na podiplomski študij. Znanja mi sigurno koristijo, koristila mi bo še v nadaljni karijeri, tudi v, upam da kdaj v zaposlitvi, v delu. Tako da mislim, da so pridobljena znanja uspešna, jih lahko uporabim in mi omogočajo lažji študij. Sigurno, da je omogočitev najbolj, da mi je všeč, da je mogoče bilo e-študij, ker so se predavanja lahko v kasnejših rokih pogledala, ker so ispiti lahko v nadaljnih rokih. In pa seveda prilagoditev vseh zaposlenih, tudi vas, hitri odgovori, Blackboard, nekatere stvari, tiste, ki so za tiste nas, ki smo malo mlajši in računalniško nadarjeni, tudi koristne v karieri.